Dobar večer in dobrodošli v prvi oddaji Iz oči v oči. Oddaji, kjer se pogovarjam z vsakdanjimi ljudmi, ki mi govorijo svoje življenjske zgodbe. Nocojšnji gost, moj prvi gost, je, lahko bi se temu reklo, vsakdanjik. Matevž, predajam besedo tebi. Hvala za zvabilo v oddajo. Oprosti, sem te prekinil, povej. Kaj pa je vprašanje? Torej, Matevž, kakšna je tvoja življenjska zgodba? Skratka, ja, moja življenjska zgodba je nič posebnega, v bistvu sem študent. Študent. Študent visoke šole za umetnost. Umetnost. Kaj to je? Dobro vprašanje, pravzaprav to je ena stvar, ki jo zelo do potankosti tudi na visoki šoli obravnavamo. Skratka, kot so povedali, gre za neko dejavnost, ki je lastna v bistvu samo človeški vrsti. Se pravi, ta neko kreativno izražanje nekega notranjega gneva oziroma nekih od frustracij do nekih čustev pač. Skratka, ja, kar se na tej šoli se pravi odnese, je predvsem to, da začnemo razmišljati o kontekstu, se pravi med umetniškim ustvarjanjem pa mogoče neko širšo družbo, tako da postavljamo potem lahko svojo umetnost v nek kritičen diskurz z neko družbeno realnostjo, kar je po moje še posebej pomembno v času neke te krize, v kateri smo se danes znašli, tako da kljub temu, da sem šele se vpisal oziroma zdaj pauziram, ampak bi rekel, da še vedno je to en poglavitni cilj in da mi je to dosti dalo, se pravi neke motivacije, in pripravljam tudi en performance, sicer v lastni produkciji. Bi pa mogoče še enkrat se zahvalil za to možnost, da ste mi dali tukaj priložnost, da se predstavim, ker je za umetnika dan danes so perspektive praktično nične, ukolikor se ne ukvarjaš z neko komercialno umetnostjo, in moram tukaj reči, da sem za ta študij pa tudi za to svojo predstavo, ki v pripravljanju pognal večino svojih prihrankov in se tudi zadolžil, tako da še vedno pa ohranjam to upanje, da bo s časoma boljše in da se bo ta naložba nekako obrestovala. Skratka, kljub temu, da bo mogoče ostal brez denarja za najemnino, mi to še vedno nič ne pomeni v odnosu do tega ustvarjanja, ki je po moje prvotnega pomena, pa ne mislim samo za me, ampak tudi za vsakega človeka. Odlična zgodba, Matevž, naš prvi gost nocojšnje oddaje, prve oddaje. Hvala, Matevž, za tole izčrpno zgodbo. Hvala še enkrat za povabilo. Ki bo mogoče spodbudila vsakega od nas, da nekaj storimo s svojim življenjem. Nas pa čas že preganja in se nam že mudi. Hvala vsem za ogled, hvala dame, hvala gospodje, vsem skupaj, ki ste gledali. Vidimo se spet v naslednji oddaji, ko se bomo pogovarjali predvsem o, ampak ne samo o, ampak tudi o življenjskih zgodbah. Matevž, hvala.
Hvala. Hvala.